Nekoč pred davnimi časi sta v čarobni deželi Konjičkovo skupaj vladali dve kraljevi sestri in celotni zemlji prinašali harmonijo. Starejša je svoje moči samoroga uporabila za vzhajanje sonca ob zori. Mlajša je zvečer priklicala luno. Tako sta sestri prinašali blaginjo kraljestvu in svojim podanikom različnim vrstam ponijev. A s časoma je mlajša sestra postajala vse bolj jezna. Poniji so se veselo igrali čez dan, ko je starejša sestra prinesla sonce, a mirno spali celo njeno prelepo noč. Nekega usodnega dne mlajša sestra ni želela spustiti lune, da bi lahko prišla zora. Starejša sestra jo je poskušala spametovati, a jeza v srcu mlajše jo je spremenila v zlobno princeso Luno. Črno Luno. Prisegla je, da bo zemljo ovila v večno temo. Na srečo je starejša sestra posedovala najmočnejšo čarovnijo poznano v Ponigradu. Elemente harmonije. S čarovnijo elementov harmonije je porazila mlajšo sestro in jo zavedno izgnala na Luno. Starejša sestra je prevzela odgovornost tako za sonce kot luno. In tako je harmonija še naprej vladala v Konjičkovem. Elementi harmonije. Vem, da sem že slišala o njih. A kje? Moj mali poni, moj mali poni. Zdaj, ko spoznala sem prijatelje, je čaroben svet in lep je vsak dan. Avanture, zabavaj se, naše srce, prijateljstvo, ljubeznivost, čarovnija. Prijatelji, zavedno smo, ti si moj mali poni in vsi verjamemo v prijateljstvo. Tukaj si, Iskra! Plesalec ima manjše srečanje na zahodnem grajskem dvorišču. Prideš? Oprostite, dekleta, veliko učenja moram nadoknaditi. Ali ta poni dela še kaj poleg učenja? Mislim, da jo knjige zanimajo bolj kot prijatelji. Slišala sem že za elemente harmonije. Piko? Tukaj si. Hitro, najdi mi tisti stari izvod, napovedi in prerokbe. Zakaj je to? No, bilo je darilo za plesalca, ampak... Piko, saj veš, da nimava časa za take stvari. Saj so na počitnicah. Ne. Piko! Tukaj je! Elementi. Aha, elementi harmonije. Glej, princesa Luna? To je le stara pravljica ponijev. Princesa, aha, princesa Luna. Starodavni mit. Mogočna poni, ki je želela vladati Konjičkovemu. Poražena z elementi harmonije in zaprta na Luni. Legenda pravi, da ji bodo ob tisočletnem najdaljšem dnevu zvezde pomagale pobegniti, prinesla bo večno temo. Piko, veš, kaj to pomeni? Ne? Piše sporočilo princesi. Prav. Spoštovana učiteljica, moje nadaljne raziskave čarobnosti ponijev so pokazale, da smo na robu katastrofe. Trenutek, na Začetku. Pragu? Nekaj groznega se bo zgodilo. Namreč, mitska princesa Luna je v bistvu črna luna in kmalu se bo vrnila v Konjičkovo in seboj prinesla večno temo. Nekaj je treba ukreniti, da se ta grozna napoved ne bo uresničila. Čakam na vaš hiter odziv. Vaša vdana učenka, Večerna Iskra. Večerna Iskra? Aha, imam. Super, pošli. Zdaj? Seveda.
Ne vem, Iskra. Princesa Sonja je rahlo zaposlena s pripravami na praznovanje poletnega sonca in to je po jutrišnjem. V tem je problem, Piko. Po jutrišnjem je 1000 leto praznovanja poletnega sonca. Obvezno je, da je princesa takoj obveščena. Obvezen... Pomembno! Prav. Tako, je že na poti, ampak ne bi zadrževal sape. Nisem zaskrbljena, Piko. Princesa mi povsem zaupa. V vseh letih, odkar je moja mentorica, ni nikoli dvomila vame. Vidiš? Vedela sem, da bo nemudoma ukrepala. Moja najzvestejša učenka Iskra, saj veš, da cenim tvojo vnemo in ti popolnoma zaupam. Ampak zares moraš nehati prebirati te stare zaprašene knjige. Moja draga Iskra, mlad poni ne bi smel samo študirati. Zato te pošiljam, da boš nadzirala priprave na praznovanje poletnega sonca in sicer v Poni grad. In še eno zelo pomembno nalogo imam zate. Spoznaj prijatelje! Poglej svetle strani, Iskra. Princesa je uredila, da boš lahko v knjižnici. Nisi vesela? Ja sem. In veš zakaj? Ker imam prav. Hitro bom preverila priprave, potem pa odšla v knjižnico in dokazala vrnitev Črne lune. In kdaj boš spoznala prijatelje, kot ti je rekla princesa? Rekla je, naj nadziram priprave. Njena učenka sem in opravila bom svoje dolžnosti, ampak usoda Konjičkovega ne bo čakala. Hvala, gospoda. Morda bodo poniji v Poni gradu povedali zanimive stvari. Daj no, Iskra, poskusi! Živjo? No, to je pa bilo zanimivo. Praznovanje poletnega sonca, uradni nadzorni spisek. Točka 1. Priprave za banket pri sladkem jabolku. Jiha! Popraviva že s tem. Dobar dan. Moje ime je Večerna Iskra. Ja, živja, gospodična Iskra. Čast mi vas je spoznati. Jaz sem Jabi. Tu pri sladkem jabolku radi spoznavamo prijatelje. Prijatelje, pravzaprav sem... No, kaj lahko storim za vas? No, v bistvu sem tu, da nadzorujem priprave za praznovanje poletnega sonca. In vi ste odgovorni za Kot hrano? so zrela jabolka? Bi malo poizkusili? Če ne bo predolgo trajalo. Malica za vse ponije! No, pa naj vaju predstavim jabolčnikovim. Hvala, zares se mi mudi. Tole tu je cukrček, to je sladkorček, rdečka, to je najslajši, to je karamelnik, to je zavitek, to je tortica, to je rolica, potem je tukaj še brioš, pa cimet, pa veliki cvetka, jabčica in... Babi Kranc. Dobro jutro, Babi Kranc. Goste imamo. Kaj? Malica, sem že prihaja. No, lahko bi rekla, da sta že del družine. No, v redu. Vidim, da je vsa zadeva okoli hrane pod nadzorom, tako da bova počasi šla. Ne boste ostala na kosilu? Žal, ampak ogromno opravkov imava. Prav. Za hrano je poskrbljeno, sledi vreme. Preveč pite sem pojedla. Oblake naj bi odganjal krilati poni po imenu Maurica. No, ne uspeva ji najbolje, kaj ne? Oprosti. Naj ti pomagam. Očitno sem pretiravala. Kaj pa tole? Moj osebni, zasebni, posebni sušilec dežja. Ne zahvaljujte se. Ni zakaj.
Naj uganem, ti si Maurica. Ena in edina. Zakaj? Si že slišala zame? Slišala sem, da naj bi ti skrbela za jasno nebo. Sem večerna Iskra. Princesa me je poslala, da preverim vreme. Ja, saj bo takoj. V trenutku bo. Samo toliko, da neham z vajo. Vajo? Zakaj? Za letalce vendar! Nastopili bodo na jutrišnjem praznovanju in pokazala jim bom svoje trike. Letalce? Ja, Najbolj leteči poniji v vsem Konjičkovem? točno oni. Prosim, nikoli ne bodo izbrali krilatega konja, ki ne zjasni niti enega bednega dne. Hej, ne bo lahko zjasnimo v 10 sekundah in pika. Dokaži. Okrog in okrog. Sem rekla 10 sekund. Pika. Nikoli ne bi zanemarila poni gradu. Videti bi se morala. Ha, prav smešna si večerna Iskra. Komaj čakam, da se še kdaj druživa. Wow! Neverjetno je! Počakaj, saj je kar lepo, ko se navadiš. Okrasitev. Lepa. Ja, okrasitev je lepa. Tole bo pa hitro. Kot bi mignil, bom v knjižnici. Zares lepa. Ne okrasitev. Ona. Ne. O moj bog, ne. So bodice v redu, so poravnane? Dober dan. Samo trenutek, prosim. Ravno sem v ustvarjanju. Ja, Iskra vedno učinkuje, kaj ne? Ja, Rubi, pravi talent si. No, kako vam lahko... Pri zvezdah! Dragica, kaj se je zgodilo s tvojo pričesko? Misliš z mojo grivo? Dolga zgodba. Tu sem, da preverim okrasitev in že bom odpeketala stran. Odpeketala? Kaj pa tvoja griva? Počakaj, kam greva? Na pomoč! Ne. Preveč zeleno, preveč rumeno, preveč pufasto, premalo pufasto, preveč naborko, preveč svetliče. No, nadaljuj, dragica. Govorila si mi, odkot si. Prišla sem iz jezdišča. Kaj? Jezdišča? Kako ti zavidam glamur, sofisticiranost. Od nekdaj si želim živeti tam. Komaj čakam, da mi vse poveš. Najboljši prijateljici bova ti in jaz. Smaragdi? Kaj razmišljam? Prinesem ti nekaj rubinov. Hitro, preden se odloči, da me pobarva na novo. Kaj ni bila čudovita. Speri se, Kazanova. Kaj je naslednja točka? Glasba in ta je zadnja. Ojej, stop, prosim, vsi. Oprostite, gospod, nočem biti nesramna, ampak vaš ritem je čisto mičkano malo mimo. Prosim, sledite mi. In 1, in 2, in 1, 2, 3. Živjo! Ojej, žal mi je. Nisem želela prestrašiti ptic. Prišla sem samo preveriti glasbo in slišati je čudovito. Jaz sem večerna Iskra. Kdo si ti? Jaz sem sončica. Oprosti, kaj si rekla? Mi je sončica. Nisem ravno razumela. No, ptice so očitno nazaj. Torej izgleda, da je vse v redu. Kar tako naprej. No, prav. No, to je bilo preprosto. Mečka, zmajček! Nisem še videla majhnega zmaja. Kako je luška. No. In govori. Nisem videla, da zmaji lahko govorijo. To je tako neverjetno čudovito. Jaz sploh ne vem, kaj ne rečem. No, v tem primeru bolje, da greva. Počakajte,
kako mu je ime? Piko sem. Hej, Piko, jaz sem Sončica. Wow, govoreči zmaj. In o čem zmaj govorite? No, kaj bi rada vedela? Absolutno čisto vse. No, začel sem kot luškano malo vijolično-zeleno jajce in to je zgodba vsega mojega življenja. No, do danes ti povemo o današnjem dnevu. Ja, prosim. Zelo mi je žal. Kako sva hitro prišla do sem? Tukaj bom med bivanjem v Ponigradu in moj ubogi mali zmajček potrebuje spanje. Neka ne! Poglej no, tako je že špan, da ne more več stati po koči. Upošček, v posteljo ga mora spraviti. Ja, naravnost v posteljo greva. No, nočko. Malce nevljudna? Oprosti, Piko, ampak princeso moram prepričati, da se črna luna vrača in da nimamo več časa. Biti moram sama, da lahko preučujem, brez da se nori poni želijo ves čas poprijateljevati. No, kje je ta luč? Presenečenje! Presenečenje! Hej, jaz sem Rozika in ta zabava je samo zate. Si presenečena? Si? Zelo presenečena. Knjižnice naj bi bile tihe. Smešno. Kakšna zabava bi pa bila tiha, mislim, dolg čas. Videla sem te, ko si prišla, bila si, halo, jaz pa, se spomniš? Nisem te še videla in če te nisem, si nova, ker poznam vse in mislim vse ponije v Ponigradu in če si nova, še nikogar ne poznaš in če nikogar ne poznaš, nimaš prijateljev in si najbrž tako zelo vzamljena in potem sem bila tako žalostna in sem dobila idejo in ti pripravila odlično, veliko, spektakularno, super, duper zabavo in povabila vse v Ponigradu, vidiš? In zdaj imaš veliko prijateljev. Si v redu, sladkorček? Tako je srečna, da joka! Pekoče! Dobro je! Hej, Iskra! Rozika se gre pripni konju rep! Greš zraven? Ne! Vsi poniji tukaj so nori! Sploh veš, koliko je ura? Predvečer praznovanja poletnega sonca. Vsi poniji morajo ostati budni, drugače bodo zamudili vzhod sonca. Res se mora sprostiti, Iskra, zabava je! Mislila sem, da bom lahko izvedela več o elementih harmonije. Neumnica! Vso to prijateljevanje mi je vzelo čas. Na tisočletni najdaljši dan bodo zvezde pripomogle k njenemu pobegu, prinesla bo večno temo. Upam, da ima princesa prav. Upam, da je res samo stara pravljica. Daj no, Iskra! Čas je za sončni vzhod! Kaj ni vznemirljivo? Si vznemirjena? Jaz sem nikoli tako. Le ko sem te prvič videla in sem bila, je lahko še kaj boljšega? Konički in žrebeta. Kot županja Ponigradu vam z veseljem oznanjam začetek praznovanja poletnega sonca. In čez nekaj trenutkov bo naše mesto priča čarobnosti sončnega vzhoda in praznovanja tega najdaljšega dne v letu. In zdaj vam z vsem spoštovanjem predstavljam vladarico naše dežele, Ponija, ki nam vsak dan daje sonce in luno, čudovito, prekrasno prinašalko harmonije vsemu koničkovemu... Pripravljeni? Princesa Sonja! To ne bo dobro. Pomirite se, poniji, obstajati mora razumna razlaga. Obožujemo kankarije. Se skriva? Izginila je! Res je dobra. Črna luna! Moji predragi podaniki, dolgo je že, kar sem nazadnje videla vaše dragocene, male, sončne obrazke. Kaj si storila naši princesi? Umiri se, Nauri! Kaj, nisem dovolj kraljevska za vas? Kaj ne veste, kdo sem? Še več v kankarij. Mala pepelka. Kaj pa večernica? Ne, črna pika, črna
Ali moja krona sedaj, ko sem bila 1000 let zaprta, ne velja več? Ne poznate več legend? Niste videli znakov? Jaz sem jih in vem, kdo si. Ti si princesa Luna, črna Luna. Poglej, Emponi se me spomni. Potem tudi veš, zakaj sem tukaj. Tukaj si, da... Zapomnite si ta dan, mali poni, ker je vaš zadnji. Od tega trenutka dalje bo samo še tma. Zavedno.